županu općine Kamnik gospodu Mateju Slapariju. Prosim. Dobar dan, spoštovani gospod Miro Vrhovnik in Mija Vrhovnik, predstavnika Društva starodobnikov Kamnik, spoštovani direktor Zavoda za turizem in šport Luka Svetec, spoštovani Janko Vratnik in predstavniki mednarodnih zvez za starodobnike. Lepo pozdravljeni in pa seveda pozdravljeni vsi obiskovalci, ki ste se danes v velikem številu zbrali tukaj v centru mesta Kamnik, našega starodavnega mesta, ki je staro že 795 let. To je močna tradicija, to je močna zgodovina, bogata zgodovina, ki jo Kamničanke in Kamničani s ponosom razkazujemo ljudem, ki prihajajo v naše konce od blizu in daleč. In danes ste zato, da so se v našem mestu oglasili raznorazni turisti in ostali obiskovalci, poskrbeli vi, spoštovani Miro, predsednik društva starodobnikov Kamnik, svojo razstavo s tem, ko ste povabili medse, navdušence, zbiralce in ohranjevalce te naše tehnične dediščine, starih avtomobilov, motorjev, motociklov in pa vse druge dediščine, ki tako lepo skrbite za njo in je danes tukaj na ogled širši množici. To ni samo umevno in kupenih dogodkov in kupenih sestankov, ki jih je Miro izvedel že od novega leta naprej in je pripomogel k temu, da dejansko so tukaj danes razstavljeni telepoci v našem starodavnem mestu. In zato se ti, predsednik, iskreno zahvaljujem in vam ti želim, da boš to tradicijo pelov tudi v prihodnje. Starodobniki so doma v Kamniku z večletno tradicijo teh razstav. Se boste danes popeljali tukaj preko Šutne do Term Stolik, jutr, potem zvečer se oglasili v samostanu Mekinje in pa jutr te vaše lepoce razstavili tudi v našem parku, najlepšem parku v tem delu Evrope, v parku Arboretumu. Vse to so lepote, krasote naše občine, ki jih s veseljem in s ponosom razkazujemo tudi vsem našim obiskovalcem. Jaz vam želim, danes je lepo, en lep dan tukaj v Kamniku, bote dobrodošli do nas in pa tudi vedno v prihodnje v našem lepem mestu. Hvala pa uspešno še naprej.